Nina Rajč Kranjec, živjo. Živjo. Končno v studiu Valedico 2, v oddaji Protetru speta dež, bom tako začela. V tem studiu sem gostila že kar nekaj režiserk, ki so me vsaka posebej zelo vznemirjale. Se mi zdi, da je pravi bum teh režiserk, prav mladih. In se spomni, da si vašega imena nisem mogla takoj zapomniti. Ta dva priimka sta mi delala težave, ampak kasneje, ko so te uprizoritve kar deževale in ko je bilo toliko uspeha in nagrad in priznanji, je bilo seveda vse kot na dlani. In zato bi vam rada najprej čestitala za vse za nazaj. Oh, hvala lepa. In seveda za to, kar smo doživeli letos, Mrakijado, in pa jaz sem se še zdaj ogledala vašo prizorico, vaše avtorsko delo Solo, na sam velikonočni ponedeljek in sem to izjemno doživela. Nina Rajč Kranjec, ste režiserka nove generacije, ki ustvarja non-stop teater. Vi res proizvajate gledališče. Ste pogumna, drzna, pred ničemer se ne ustavite. Gre za totalni teater. In še to, odlično uprizarjate prav slovenske dramske tekste. Naprimer Grmače, Daneta Zajca ob stoletnici Mariborskega gledališča in pa seveda Mrakijada Ivana Mraka, o kateri bova še nocoj govorili. Slišala sem celo, da mi je, ne vem, bila tudi Jana Kolini dejala, da je rekel Janoš Kica, da bi bilo treba zbrati denar za en poseben teater, kjer bi vi delovali in začeli neko novo ero gledališča. Ne vem, če to prišlo do vas. To sploh ne vem, ja. No, zdaj veste. Janoš Kica je to rekel. Janoš Kica je to rekel. Wow. Da bi morala imeti Nina Rajč Kranjec svoj teater, ki bi začel nek nov začetek gledališča. Kako je prišlo do te uprizorite Grmače? Kdo je to predlagal? To sva z dramaturgom Tiborjem Hrsom Pandurjem na nek način prevlekla iz neke želje po enem mitskem svetu, po enem tekstu, ki je v svoji kodi mogoče hermetičen. Iskala sva nek izziv, da se spopademo z specifičnostjo nekega jezika, da bi s tem prišli do nekega uprizoritvenega koda, ki bi nas, ne vem, bogatil ali pa premaknil nekam, kjer še nismo bili. Ker sva kopala po teh tekstih, so pač v takoj v ožji izbor prišli Gregor Strniša, Danes Zajec, pa Vitomil Zupan. V dogovoru seveda z ravnateljem takratnim Popovskim, v bistvu že, ja. Naj jo je pa zanimal pri slovenskih tekstih neka ta rak rana slovenstva, ne? Se pravi, ta majhnost, ta občutek manj vrednosti in hkrati v tej borbi, da bi si tako zemlje nekdo dobil za svoje in v tem na nek način zbudil nacionalnost ali pa neko zavedanje, ne? Da nekam pripada neki skupnosti in nekih konstantnih poskusih grajenja te skupnosti. To se nam je zdela taka neka nevralgična točka, ki še vedno danes nekako drži in to nam je v bistvu inspiriralo. Tako da mogoče je to v bistvu bil razlog, zakaj sva se lotila, na primer, Grmača, ne? Da je torej nekako tako močno nagovarjal tega posameznika, ki hoče nekam česa, ne? In to prav v dobesednem smislu, se pravi, govorimo o glavnem liku Juru, ki v enem trenutku v tem nekem patriarhalnem svetu enem očetu, ki v bistvu v nekem odnosu z njim ravna skoraj da v nekem oblastniškem smislu, se mi je to zdelo kakor neko prevajanje posameznika, ki živi v Republiki Sloveniji. Tako. In ta oče, mogoče ta država in tako. In pol v bistvu, ko sva to brala, je to začelo strašno zabavati, ne, ker je stvar ratala zelo konkretna, ampak je pa jezik v bistvu toliko bogat in seveda Zajc gre absolutno čez te oznake. In v spoju takrat tudi z igralci, ne, sploh z Vlaškaričem, pa z Benjaminom Krnetičem, pa z Minco Lorenci, smo trčili ob neka srodna stališča, željo, da tega Zajca pač postavimo kot eno od naših epohalnih del. No. Načeloma se mi zdi, da smo s temi našimi avtori nekak mačehovski. Ne? Veliko teh iger se mi zdi odličnih včasih, ki so nastajala in da so še vedno relevantna. Ne? Pomeni, da so zadeli nekaj, kar je mogoče skoraj preroško, ne? Bilo za tisti čas. Odlično, ker ste lani s 1. oktobrom začeli predavati na AGRFT, torej na akademiji, in boste to absolutno prenesli na vaše študente, ne?
Ne, mogoče. Ne. To pomeni, zdaj ne bom ugibala, kar je očividno ne, da Tibor Hrs Pandur sodelujeta odlično skupaj tudi pri Mrakijadi. Ne? Vam je on predlagal ali ste vi njemu predlagali oziroma to neka skupna ideja? Mraka sem jaz začela brati že na akademiji in ko sva se dogovarjala z Igorjem Samoborjem, takratnim ravnateljem drame, ko smo končali, se pravi, Važdija Movada in Požige, je bil nek cilj ali se lotiti nekih klasikov, torej Shakespearea in tako. Mene pa še kar vleklo nazaj k tej slovenski temi in takrat sem se spomnila v bistvu totalno zmarginaliziranega Mraka, ki je v svoji pisavi pač res specifičen, ne? Ne samo v teh himničnih tragedijah, ampak tudi v vseh ostalih delih je ta jezik in ta njegov revolt skozi to, kako on piše, na kak način se požvižga na neke osnovne zakone dramaturgije, kaj pa vem, zapakiranosti materiala. Se mi zdi, da njega to v bistvu sploh ni zanimalo, ampak neka procesualnost in absolutni izum jezika. A ne? V tem smislu se mi je zdel tako en provokator. A ne? Mislim, to me vedno navdihuje. A ne? Nekdo, ki v bistvu nekak hodi proti vetru. A ne? In Požiga v bistvu, ja, to neko majhno gledališko srenjo, ki je bolj ali manj zelo, bi rekla, no, zatohla, ne? Ni nekega prepiha in s temi provokatorji se mi zdi, da se ta stvar vsaj malo razširja, ne, da v ta svet začne vstopati tudi mogoče pač drugi ljudje, ki sicer v gledališče ne zahajajo. Ne. Tako da v bistvu za Mraka sem se nekako intuitivno odločila, ker sem se hotela izogniti Shakespeare. Tako. V bistvu je bilo vedno tako, da sem jaz izbrala nek tekst, na kar sva se s Tiborjem vedno zakopala vsaj, ne vem, minimum 6 mesecev, da eno leto pa pol v smislu absolutne raziskave, a ne konteksta avtorja pa vseh njegovih ostalih del. Definitivno je inspiracija. Nekako mala dogovor, da vedno zberem sama. Ne? To se mi zdi pomembno, pač, da neki utripa z mano, ker na koncu vseeno vodim to ladjo. Ne? Torej, treba zelo jasno vedeti, zakaj se neče se lotiti. To, da ta strast ne bo izhlapela. Ne? Prav mora biti neki, kar me res pograbi in me ne spusti. Ne? Tako. Jaz nisem absolutno vsega brala nekje pa. No. Ampak sem pa brala druge avtore, ki so njem pisali, ne? Ker Mauner ali pa Bartol. In skozi njih sem v bistvu spoznavala Mraka. Ne? Zdaj pa sem rešila veliko stvari brati tudi ob seveda predstavi. Ne? Predvsem baš gledališki list sem prebrala od A do Ž vse, ne? Ampak seveda tega je še ogromno, da bi se ga lotila. Ja, on je res zanimiv avtor. V resnici je bil zelo produktiven, ne? Ampak po drugi strani pa ni dovolil, da se bi karkoli, ko so celo uprizarili njegove dramske tekste, da bi karkoli bilo revizirano na en drug način. Ne? Kako mislite, da bi on zdaj se odzval na to, kar ste vi ustvarili? Jaz mislim, da bi protestiral. In to se mi zdi tudi dobro. Ne? Jaz pogrešam takšne ljudi pač. Ker on ni dovolil nobenih posegov v tekst, ne? Ne, to ni poznate, črtal, ne? Ni v bistvu imel sodelavcev, sam je v bistvu to zapisoval, nek najbližji kontakt mu je absolutno bila Pavla. Ampak se mi zdi, da je to njegova izbira. Ne? Umetnik, ki strani družbe ni priznan, hkrati sam ustraja na neki margini in v tem momentu mu je vedno znova dobival vsebino, iz katere je črpal, komuniciral, pisal in na nek način portretiral pač to, kar tudi hoče naredil že Cankar, pa kdo druga, ne. Recimo, jaz mislim, da je Mrak prvi, ki je počel performanse, naprimer. Še preden smo si izmislili besedo performanse in tako. Se je tudi rad sam igral, ne? Ja, on je igral vse vloge sam, a ne. Režiral kostume, skriral, a ne. Mislim, glasba tudi. Tudi, ne, se pravi, on je absolutno bil totalen avtor, no tako. In v tem smislu, če si predstavljamo tista leta, ne, ki ima gledališka igra svoje neke zakonitosti, je on absolutno barbar, ne, v tistem času za neke druge ljudi. In v tem smislu žanrskosti ali pa neulovljivosti ali pa zanikanja vseh obstoječih pravil, ne, se mi je zdelo tako, da je ogromno ene svežine prineslo, ki pa v resnici noben ni konzumiral. Ne. In mogoče ni naključje pač, da smo se ga lotili prav mi v tej neki generaciji, kjer smo zdaj, ne. No, sem pa hotla sam še to pokomentirati, ker ste rekli autobiografsko. Ne? V resnici je neka igra v tem, čeprav je to absolutno vse fiktivna stvar, ne? Obstajajo pač realna imena, naprimer ime Rudi in tako, lahko pol zasledimo v dnevnikih, da je obstajal en Rudi in tako. Jaz mislim, da je on
ker to naprimer je mene zabavalo tudi pri Solu, ne vem, tako sem jaz pol njega začutila, da obstaja ena autoreferenčnost in poigravanje s tem, kar si ljudje mislijo, da ti si. Ne? In v tej manipulaciji teh podatkov je, se v bistvu odpre ena zanimiva igra, ki daje ful močen kontekst, ne? Kar pa je v resnici eno režijsko gledališče, ki takrat tudi ni bilo najbolj usponu, ne? Da bi se nekdo na ta način ukvarjal z materialom. Ne? Bi pisal trilogijo, ampak hkrati bi to bilo na nek način autofiktivno. A ne? Se pravi, te strategije se začenjajo lotevati ljudje v 80-ih, 90-ih. On pa v bistvu to počne leta 45. Mislim, meni je to popolnoma fascinantno. Ampak to, kar se mi zdi pa še onkraj tega pomembno pri sinovih starega Rimljana, starem Rimljanu in pa Rasulu Rimljanovine, a ne, se pravi tej trilogiji, je dejstvo, da nastaja res v aktualnem času, ko se vojna konča, a ne, in obravnava ene čistke, a ne, določenih političnih sistemov in je absolutno brezkompromisen do katerikoli struje, a ne, vidi se, da v bistvu se distancira in se ne postavlja na nobeno stran, ni pa hkrati tudi ta neka pseudoliberalna pozicija, aha, vsi smo, ne, isto krivi in tako. V resnici ga zanima nezmožnost preseganja pač tega momentuma rablja in žrtve, ampak hkrati to počne na en ne psihološki način, ampak v resnici se poslužuje res različnih žanrov in to je pravzaprav noro, ne, da eni deli so prav, kot bi jih pisal Tarantino, na drugi strani neki odpre popolnoma čehovljansko. Se pravi, ni nobene doslednosti, čeprav je dramaturgija absolutno linearna, treba si izmisliti ne vem kakšne postopke, da ta stvar drži pač svoj suspens, ampak v pisanju in v razpravljanju je meni bilo v bistvu očarljivo gledati, kako se bori, da bi odgovoril sam sebi na vprašanje, a bi lahko bilo sploh drugače, a kadarkoli bo. Ne. Je tudi Shakespeare. Ja. V tem smislu se mi zdi, da je Rimljanovina bila neka stvar, ki nas je mogoče prav v tej točki no, najbolj inspirirala. Tako. Je potem takem ta solo zrastel tudi iz tega, ker ste toliko študirali in brali o mraku? Ne, ne, ker to prišlo kasneje. A ne. Vem, ampak vendarle, rekli ste, da ste začeli še prebirati mraka. Ja, na akademiji. Ne, solo je zrastel v bistvu iz resene frustracije in potrebe. Neke stvari dojeti, premlet, se umakniti v bistvu iz gledališke produkcije, postaviti sebe na odr, zato ker obstaja neki, kar se začne v percepciji snovanja teatra spreminjati, ko sem na odru ali pa če sedim in nema reč pogojno rečeno režiram. Ne? Nekaj zelo drugačnega začne nastajati v jeziku samem, če sem nosilec. Ne? Želja je bila, v resnici si omogočim nek proces, ki bi bil, na primer, nadaljevanje nekega študijskega, akademskega dela. Cilj mi je bilo zapreti se in čitati knjige, najti nove avtore, ki bi me inspirirali, prebrati še enkrat te stare teorije gledališke. Ne? In pol vsem tem branju je v meni rasla potreba po neki manifestaciji tega, zdaj, okay, kako bi to razprla, kdo je v bistvu lahko naslovnik, a ne? A ima smisel to hermetično zapirati v nek samo gledališki svet, ali treba v bistvu skozi nekega posameznika, ki se tam bori, da bi se v svoji strokovnosti na nek način razvil ali pa našel nekaj novega, je to mogoče zgodba širša, ki bi lahko operirala na marsikoga drugega. In pol se počasi začelo nekako vse sestavljati v smislu koncepta ali pa neke kontekstualizacije, da ta teater nastaja ali pa moja identiteta znotraj njega vedno v srečevanju z ljudmi. Naslednji korak je bil, da mi je bilo zelo pomembno, da povabim pač sodelavce, ker v resnici, ko sem se sama zaprla, nisem prav zares generirala kaj zanimivega. Ne? In potem sem dojela, da pač me mora nekdo gledati. Ne? In potem se mi je zdelo najbolj pametno, da povabim ljudi, do katerih imam največje strah o spoštovanje in pač jih cenim kot umetnike. In potem se je vse začelo počasi odvijati, tako da je v ospredju ostal tema nekega odstopa, ne, gesta odstopa, v bistvu neke pauze, na drugi strani polje artikuliranja, kaj je ta strah, zaradi česa v bistvu se umikamo, ne, kot ustvarjalec. In kaj me spet vleče nazaj, ne, ker v bistvu je bilo cilj poiskati, kaj je ta teater, ki sem ga na nek način zgubila, ne, tako tekom pač teh let po akademiji. No, ampak ta predstava je tudi, kot tudi sami pravite, o stvarjalcu, umetniku, ki je nekje na margini nečesa, ki se znajde, ne, ampak ne zato, ker je slab, ampak zato, ker se je otujil in ker nekrat ostaja sam. Ne. In
na YouTube sem ujela, ko pravite, ne, kaj je ta solo, vas sprašujem, vaše mlade kolegice, in pravite, da je to nek nov začetek oziroma nekega konca, da je to vaša generacija, da to je nasmeh, da je to pomahla, zapisala, ja, in pro predstava, da je to protest, da je to, ja, točno je to, da predstava več jezikih, ampak da gre za v bistvu za ljubezen. Za ljubezen, ki lahko s teatrom in z vsemi soustvarjalci samo še raste. To se mi zdelo super, ne? Da ne gre toliko za en proces, ta proces zori, ampak vi ste pa vsi skupaj na nekem pedestalu hkrati. Ne? Tako, zelo lepo ste to računili. Ne? Tudi sami pojete to odlično. Ne? Zdaj vem, ne, da ste tudi študirali klavir, glasbeno šolo, potem na konzervatoriju. Se pravi, jaz sem to končala sem nižja glasbeno šolo, klavir in saksofon smer. A to je bilo na konzervatoriju sem pa končala solo petje. In je bilo kdaj alternativa, da bi samo šli v solo petje? Mm-mm. Teater se je tudi zgodil po pomoti v bistvu. Torej prvi odra, ne? Na prvi gimnaziji. Ta teater se je meni zgodil tako, da spet isto, ne, se to se mi zdaj skozi ponavlja z nekimi uvidi, da je meni bilo preprosto zelo lepo se družiti pač s temi ljudmi, s katerimi so se tam zaprli na te odrske deske, pa neki razmišljali, kako bi kaj naredili. Ne. In v resnici smo tam vsi počeli vse, ne. Tako da na nek način sem videla, da me v resnici to ful zanima. Ne vem, kako govoriti neko zgodbo, kako artikulirati, kaj so vse sredstva, kako z minimalnimi sredstvi nekaj doseči, da nekdo razume točno nekaj, kar hočem povedati. Tako v tem smislu je bil ta teater res izpolnjujoč, ne? Ker z glasbo je tako, da je v resnici, ne vem, vse na konzervatoriju, pa pa to solo petje, pa tako inštrumenti. Ja, glasbo je čudovitne. To zahteva ogromno samodiscipline in v teh procesih je človek res sama, ne? Mislim, ima tega svojega mentorja in tako, ampak pa če treba po šest ur vaditi, ne, če se misli profesionalno s tem ukvarjati že v srednji šoli. Ne. In jaz nisem imela te discipline in tudi me ta samota v resnici nisem je zdržala. No. Teatr je bilo pa prav nasprotno. Ne. Tam bi pa lahko uporabila ne vem koliko časa, pa se odpovedala vsem uram na gimnaziji, pa dobila opravičila, pa kulturni status, pa ne vem kaj. Zato, da bi dolgo ždela tam in neki v tem druženju skupaj z ljudmi, v nekem skupinskem delu, začela generirati, ne vem, neka znanja, neke uvide, no, tako. Za režijo pa spoh tudi se nisem se načrtno odločila, mislim, je takrat mentorica rekla, mogoče pa ne bi bilo slabo, če bi probala naslednje leto, da bi kao nekaj oblikovala ti, da bi vodila proces, da bi zavzela, ne vem, vlogo režiserja. Pa se mi to ni zdelo preveč, a ne, nekako mi je pol manjkalo, da jaz nisem z njimi tam, pa tako. No, pa sem vseeno šla na te sprejemce. Se to je bilo tudi smešno, ne, ker sem popolnoma nerealno upisala te smerije, ne, kaj bi študirala. Prva izbira je bila gledališka režija, druga je bila psihologija, tretja pa medicina. Ne. Medicina? Ampak ta vrstni red, ne. Mislim, da spoh ni realno. Tako da, ja, ne vem, in pol, ko sem bila sprejeta, še vedno nisem vedela, če to prav zares zame, ok, bom poskusila, bom videla, bom pa pol zamenjama, ne. Jaz sem pa srečo, ker sem končala mednarodno maturo na drugi gimnaziji in ko se pike seštevajo. Jih je bilo dovolj. Jih je bilo toliko dosti, da bi se lahko upisala kamorkoli, ne? Ampak to načeloma vsak študent mednarodne mature tako konča, zato ker imaš več predmetov na maturi kot sicer nacionalni program, ne? In v tem si v resnici v prednosti od vseh ostalih. Ne? In spoh ne rabiš biti ne vem kako dober, ampak samo zato, ker si imel več predmetov, imaš vstop na vse slovenske fakultete v resnici. Kar pa je po mojem bilo prelomno, je bil pa pač mentor, ki sem jo dobila, ne? Torej Tomi Janežič. No, tu se pa potem odprlo absolutno celo vesolje, zato ker je kot pedagog bil neverjetno strokoven, razgledan z nešteto pač pedagoškimi pristopi, principi, v bistvu, da nas je znal vse nekako, ali pa dobro bom zase govorila, no, okužiti s tem, da se ukvarjaš s teatrom v resnici nekaj zelo pomembnega. Kakršnekoli mistifikacije so res odvečne, da pač je vse delo, ali, in da veliko stvari z nekim premislekom in kumuliranje nekega znanja, nekih tehnik, orodij, ali, počasi pač prihaš do tega, da ga lahko razumeš kot laboratorij. Ali. In v tem smislu, v tej širini vsega, nekem diapazonu njegovih znanj, ki jih je predal, je pač to res fascinantno, ker potem ni bilo več povratka nazaj. Vi ste že med študijem pri teh prizoricah dobivali nagrade, priznanja, torej v okviru seveda študentskih in univerzitetnih, ampak kasneje, ne,
po prvi vaši pravi režijski uprizoritvi svetovalec Mileta Koruna nekako spremljate, ne, kot asistentka Tomija Janežiča. To vam je bilo tisto nujno. Mislim, gledati mojstra, kako dela svoje predstave, ne? Torej videti nekoga resno avtoriteto, to kot blizu, ne? Profesionalno, v vseh fazah, ne? Dvoma, iskanja, artikuliranja, pa na koncu že v bistvu jahanja tega konja, ki postaja predstava, ne? V različnih državah, se pravi, Rusije, Norveške, z različnimi profili ljudi, tipi igralcev, projekti, ki so bili, to sploh ne moramo govoriti o žanrih, ampak prav o pristopih, popolnoma različni, ne? Torej neka nadgradnja študija, ne, pol naprej. V bistvu, in njegovo absolutno zaupanje, da sem z leti dobivala lahko vse večji in večji del v smislu sodelovanja, tako res redka stvar in da je darilo, absolutno darilo in srečan. Mislim, da sem spoznala tega človeka, da sem padla v njegov letnik. Tombol. Ja, sploh nisem vedela, kdo je on na začetku. Pošastno, ne? Pa vse to, ja. Tako da to je absolutno me definiralo zelo, ja. To vas tudi nekako predstavljalo tej solo predstavi. Tukaj vse, ne, vas preplet vsega tega, kar ste do zdaj počeli, kar ste spoznavali, kar ste doživljali, kar ste sami režirali. Tudi scenografsko, kostumografsko, glasba, ne vem, te predstave, ki skupaj z vašim mentorem in tudi vaše, ne. To je ta preplet, ne. To je bil prav načrtno, smo se odločili, da vse citiramo, a ne. Se pravi, ogromno nekega teksta je v resnici puljenega iz konteksta in postavljenega v novi. Tudi gib mizanscene, to se sicer še vedno razvija, ker nekako puščamo stvari odprte, ne, ker nas zanima pač ta improvizacija. Čeprav vemo, zdaj že nekako se je izrisal nek toka, ne, ampak vsake toliko se nekaj tako zamenja, kaj pa vem, začne padati dež in ne moramo biti od zunaj in potem naredimo vse skupaj noter in to pač se obrne na glavo, ampak v tem smislu je to res prednost te predstave, da imamo vedno znova možnost iz nič narediti nekaj novega, ne. Ampak cilj je bil v resnici, da pogledamo, ja, to je bilo ful zanimivo procesu, najprej sem rekla, da bi igralci prinesli vloge, za katere mislijo, da bi jih jaz morala igrati. A ne? Od nekih klasikov do, kaj pa vem, mogoče kakšne pesmi, članka v časopisu, karkoli, kar jim pade pod roko. In tu so se začele nabirati res odpuljene ideje. A ne? Naprimer, da igram Blanche iz Tennessee Williamsa, za kar jaz mislim za sebe ne bi nikoli kestala, da kaj takega. Ampak so rekli, ja, tako da vidimo to ranljivo in tako, ne, to žensko. Ne. In pa so se seveda začele debate interpretacije, ne, a je to res ranljiva, ne, pa taka cela, kako bi rekla, no, skoraj ta šovinistični pogled v bistvu te ranjene srne, ki jo mora zdaj en lovec rešiti. Ne. Ali je to v bistvu neke vrste lahko tudi emancipirana pozicija, ne, odpira pač nek drug svet in tako. In pa so se oni v bistvu navduševali, ker nikakor me ni bilo mogoče premakniti. Ne? Sem rekla, prav, zamenjamo vloge, a ne? Vi me vodite, ker se meni zdelo, da je to nujno, da jaz doživim vse faze najprej zaupanja, ne? Da v bistvu razumem, ko počnem svoje delo, s čim se srečuje ta človek nasproti. A ne? To sem izdelo tako ena od lekcij, ki jo moram doživeti. In to bilo da best in zelo koristno. Je pa pač nekaj očitno v tej naravi, jaz ne vem, če tako z vsakim režiserjem, ali pa to sploh ni poklicno določeno, da v resnici se dolgo časa pač nisem pustila premakniti nikamor, ker je pač ta nek svet, ki ga jaz gojim, a ne, šibov ven in to ni bilo mogoče spreminjati, a ne. Mislim, s kakršnokoli nalogo sem se vedno znova odzvala v neki ustvarjalni kodi, ki jo pač vsak posameznik nosi po svoje. No, je pa, hvala Bogu, zahvaljujoč procesualnosti, pač bilo dovolj časa, da sem pol v tem nekako se celo utrudila. Ne? In šele takrat so začele nastajati res zanimive stvari. Ne? Ker so no, v bistvu izvabile neko, ja, dajmo reči nekaj, kar si mogoče redko kdaj tako dopustimo, ne? Da je to res popolno zaupanje, ranljivost, neka želja po nečem res nepoznanem tako. No, ker med samo predstavo tudi izvabljate komunikacijo, ne, tako rekoč kot en ping-pong, ne, in to vam neverjetno uspeva. Jaz mislim, da to iz predstave v predstavo raste, kot ste rekli, ne. Določene stvari grejo proč in jih sestavljate na novo, ne. Ja. Doživeli smo zdaj pred kratkim 3 dneve, po 5 ur, ne, plus minus. Kako potem, glede te strasti, energije, ker ta je zelo impulzivna predstava, zahteva tudi neko kondicijo, ne, ne samo verbalno, ampak tudi fizično, ne? Kaj ti so, kar vas umiri? Zdaj vam bom nekaj odgovorila, kar bo vam, po mojem, zvenelo čudno, ampak
absoluten mir zame nastaja med predstav. Se pravi, če smo mi na pravi poti in oddelamo vse naloge, ki smo si jih zadali, ne? V smislu komunikacije tukaj in zdaj, da v resnici držimo pozornost ljudi, da doživljamo, da se to nekaj, kar želimo sprovajati, res zdaj dogaja in da smo vsi nekako peti v to, ne? In te, ki gledajo in mi, ki to počnemo. To je neke vrste zen. On od zunaj izgleda naporen, pa fizičen, zahteven, pa tako. Ampak, ko se ta cela plovba konča, ne, sem jaz najbolj miren človek na svetu. Ne. Mislim, jaz ne rabim izstopa, hočem reči, zato ker je potreba to skomunicirati pa deliti z ljudmi tako močna, da dokler tega ne opravim, enostavno ne bo miru. Ne. Potem najdete svoj mir samo sebe. Ja, in v bistvu cel nemir je sam v smislu neke treme ali pa konstantnega strahu, pač, da mi nekaj pač od tega ne bo uspelo ali kakorkoli. No. V sami komunikaciji pač na odru je pa to res zen in v bistvu se zavedam pol vsakega trenutka, ki nastaja, ne, vsakega pogleda, vsakega spodresljaja in v tem sem nekako ful razbremenjena, no, ko je tata dober dan. Ne. Magično pri te predstave je pravzaprav to, da tudi, ko ni dober dan, na nek način lahko splavamo ven, zato ker imamo vsak trenutek možnost nekaj spremeniti. Ne. Prav zares ni nič zakoličeno. Ne. In edina nuja, ki je komunicirati z ljudmi tu in zdaj in bok ne daj, da se kdo zgubi. Ne. In če se, ok, kaj moramo narediti, da smo vsi spet nazaj skupaj. Tako. Ker tega vsega konc jaz v resnici ne rabim. Pač rabim spanec, to je pa to. Dobro, potem pa kaj počnete, Nina, ko niso v teatru in ko ne razmišljate o teatru? Kaj je tisto, kar sploh počnete mimo teatra? Ja, ogromno, ne. Družim se z prijatelji, to sigurno. Sprehajam psa. Berem in pojem, to bi rekla na kratko. No, tako. Pojete? To ful rada, to se v kupalnico zapiram in pojem. Ja. Ko ste sami, tako? Ja. To zato sprašujem, zato, ker se mi zdi, da vse, to besedno vse, kar počnete, je res teater. Ne? Naprimer, solo gre se v svoje življenje, ne? Vi začnete predstavo svojo babico. Ja. Smo v Sremski Mitrovici in začnemo z roza kostumom vaše babice. Fenomenalni začetek neke zgodbe, ampak neke čiste autobiografije. Ne? Totalno gre se v sebe, se osredotočite v svoj life. Ja, cilj teh dveh zgodb je preprosto izrisati en karakter, ne? Kako se jaz odzivam ponavadi na zahtevne situacije. Ne? To je bil nekak del koncepta. In to sta v resnici dve zgodbe, ki sta resnični in to je to, ne? To je bilo potrebno nekak za začetek. Pa smo to širili. V bistvu, mene je zanimalo tudi raziskati, kaj je ta neka jeza, ki se mi je zgenerirala tako skozi leta. Zanimalo me je demistificirati svoj karakter, no? Mislim, nas je pogledati nekak iz distance, ne? Uvideti v tem nek humor. Ne. Ironijo. Ja, ironijo. Ali pa kaj me je determiniralo. Ne. Otrok katerega časa sem, komu pripadam, kaj je sploh moj dom, kako se je gradila moja identiteta. Ne. Koliko v resnici življenje pač z nekimi, kaj pa vem, tragičnimi trenutki vpliva na to, da se oblikujem v eno osebo ali pa v en način gledanja na svet. Ne. In kaj lahko naredim, da ta pogled na svet spremenim. Ne. Ker v bistvu ena od stvari, ki me je ful motila in sem skozi v tem procesu tudi pač to poskušala nekako obdelati, je, zakaj pač ta svet čutim veliko časa zelo temno, ne? Tako, ali pa nekaj tako res zateženo, tako v globine, ne? Pa tako. Zakaj enostavno nekih stvari ne moram pač, kaj pa vem, pogledati malo bolj, ne vem, razbremenjeno ali pa lahkotneje, ali sploh se ne znam izraziti, ne? Ampak nekako me vedno vleče, da do temelja nekaj, ne, kada ni dovolj vredno, če ni čist poglobljeno, ne, kada je to vse pol nekako tako en pohorski vetričen. Iz tega je pol rasla potreba, da se, kada bi se lahko v prostoru nekako, kada bi lahko en psihogram, ne, izrisala in znotraj njega delala pač predstavo, ne. In to. Kaj sem jaz opazila, ker sem tam daleč najstarejša med obiskovalci, je bilo ogromno mladih, ki so vas burno spremljali, se zelo močno odzivali. Ne? To pomeni, da ste absolutno žgali s to začetno svojo pripovedo, sploh pa potem, ko se začne vse, kar je vaše uprizoritev, tukaj je taka intenziteta, da te drži ves čas do konca. Ne? Je ena od stvari, ki je bila ful inspirativna zame,
je bilo, da sem pravzaprav res gledala po YouTubu vse intervjuje, ki so bili kadarkoli posneti z gledališkimi režiserji v bivšem jugoslovanskem prostoru in v Sloveniji. Ne? Potem sem si zapisovala njihove izjave, ne? Ki me zanimalo vsa stališča o teatru, svetu v teatru, teatru v svetu, njihova pozicija, kaj mislijo, da je naloga režiserja danes bila včasih in tako. In potem sem naletela na izjave Igora Vuka Torbice, ne, ki so bile pa zame ključne, kar se tiče pa prav formiranja svoje funkcije znotraj Sola. Ne, ki ste rekli, da burno spremljajo, pa da jih držimo, pa da se odzivajo, pa tako. In ena od stvari, ki jih je Vuk rekel, je, da režiser ne sme več samo postavljati v okular nek problem, tezo, antitezo, protagonista, antagonista, en artikuliran izdelek, ki te popelje skozi neke dvome, neke uvide, neke mogoče celo spremembe, tako aha, v smislu gledišča, dojemanja sveta ali pa nekega problema, ampak da režiser mora sam postati problem. Glede na njegovo življenjsko zgodbo so zame te besede delovale tudi mimo sam tega, kako bi jaz to izkoriščala v predstavi, ampak v nekih limitih, ne? In sprejemanju tega, da nečesa pač ne moreš spremeniti, ne? Ali pa da neko okolje ni pripravljeno na te spremembe, ne? In da obstajajo izhodi, ki so res, kako se reče, ultimativni, ne? In znotraj tega se mi je zdelo, da obstaja neko stopnjevanje, kdaj bo prišlo do tega zida, kjer jaz lahko sam še dvignem roke in grem, ne? Kdaj se bom predala, ne? In jaz mislim, da je to ta stvar, ki ljudi nekako, po mojem, nezavedno drži cel čas v pripravi, da spremljajo. Vse skupaj tiktaka, ki je ena bomba, ki bo glih kar počela, ne? Ampak ni pa še čisto jasno, zakaj, ne? In da je na nek način ta detektivska dramaturgija po koščkih nekako spajata, ne? Neke poante. To, kar pač drži nek misterij in hkrati neko potrebo po empatiji, ne? Do tega človeka, ki trpi, ne? Pa tudi omenjate Duška Kovačeviča. Uh-huh. Intervju za Bitev. Ja, za Bitev, ja. Ali menite, da bi mogoče, če bi študirali v Beogradu, te stvari nekako, tam so drugi profesori, druga scena, ampak v bistvu teater, ki se ga vi dotikate, je v bistvu vaš teater, ne? Ja, ne, jaz mislim, da je to ključno prav to, no, da sem jaz čefura, ne? In vsi ostali v tej ekipi. Se pravi, če govorimo o Dušku Kovačeviču in zadnjem delu, a ne, mi smo se dobivali in delali neke vaje improvizacije tako, da sem rekel, ok, kaj nam je najbolj zanimiva stvar, tako, ki bi jo počeli v teatru, pa nismo mogli nikoli. Uh-huh. Ja, neki tako v stilu Crnega vala, ne. In pa se začela Dušan Makavejevič, Želimir Žilnik itd. Se pravi, uh-huh, neki absurdi, ki so stimulativni, a ne. Jih pa pač nismo mogli v tem teatru nikoli na ta način delati še. Ne? In mi smo ure in ure porabljali za to, da si je vsak zmišljeval svoje like in da smo, ne vem, karkoli bi počeli, ne, počeli v iskanju, se pravi, tega jezika, ki bi lahko bil naš dom, pa ni. Tega materiala, ki ga občudujemo, ampak spet smo ga gledali samo od zunaj, ga nikoli nismo tvorili. Ne? In tega neke predstave o času, kakšen je to čas bil. Ne? Če bi jaz živela v Beogradu, bi verjetno iskala absolutno nekaj drugega. Ne? Mene res je definiralo, no, vprašanje, kaj sem, kdo sem, kam spadam, kaj je moja identiteta, kaj jo vse tvori. Mogoče to pripada pač tudi vprašanjem točno teh let, ne? Mogoče se to sprašujejo vsi ljudje, ampak v tej, dajmo reči, genetiki, ne, raziskovanju, odkot pa vse prihajam, kot živeča oseba, ne, z temi svojimi predniki, je pa ta razplastenost in to, da v resnici po vojni nismo mogli obdržati nekega doma, kjer bi to imela lahko konstanten stik, ampak so v bistvu vsi moji sorodniki razseljeni dobesedno po celi zemljski obli in se z njimi vidim v resnici po Skypeu in to uživo mogoče enkrat na 12 leta. Ne. Je v meni povzročalo različna vprašanja, zakaj so mi pomembni ljudje, ne, pa vezi. Zakaj lahko naredim predstavo z ljudmi, ne moram pa narediti brez njih z nekim fenomenalnim tekstom. Ne. Zakaj me to toliko bolj intrigira, no? In tudi v smislu domišljije me vedno bolj stimulirajo ljudje, kot pa črke. Ne. To ni nobeno pravilo, ne? Nekoga drugega pa nekaj čist drugega, ampak to sem hotela na nek način odpreti. Ja. Res me zanima, čeprav sem rekla, mogoče bom to preskočila, da vas vprašam, s čim ste se predstavili na spremljenem izpitu? Srečko Kosovel Plašč. Mi smo imeli sam to pesem, eno smo morali povedati, in pa spremna naloga Albert Camines Porazum. Kaj pa sledi za prihodnje leta? Že veste približno? Ja. Zdaj bomo začeli s procesom v Slovenskem mladinskem gledališču in sicer avtorja
Kušnerja Angeli v Ameriki. To bo noro, ker bom prvič sodelovala poleg vseh igralcev še z dvema hrvaškima igralcema, Jerko Marčičem in pa Adrianom Pezdircem iz EKM-a. Po Angelih nadaljevali v mestnem gledališču ljubljanskem s Kazimirjem in Karolino Odona von Horvata. Potem se pa odpirajo neki projekti v tujini, ampak ker sem vraževerna, zdaj ne bom nič govorila, govorimo pa o prostoru v bivši Jugoslaviji. To nekako me zdaj ful vznemirja. In pa vmes bo po mojem sledila neka malo daljša pavza po tem Kazimirju, ki bi si ful želela v smislu nekega pedagoškega dela se tudi pač razvijati, oziroma najti neke nove, temo reči, institucije za neke vrste izobrazbo pa poglobitev pa tako. In kako je bila predstavitev na AKRFT-ju, ko se vstopili in se predstavili, kakšno je bilo prvo predavanje, oziroma najprej so bili to pogovori, ne? Ja, ne, mi smo kar praktično začeli. Ja. Naredili smo ena improvizacija v prostoru, odprli smo postopkovno raziskovanje, kako se pride do konflikta, zakaj je konflikt nujna stvar v gledališču, kdo ga tvori. Potem smo v bistvu skupaj Brane Šturbej pa jaz skupaj nekako artikulirala eno dolgo potanje, da smo dokazali, da je treba za bazičnost igre se vedno obračati na partnerje, ne? In se ne baviti sabo. In za ta uvid smo porabili največ časa. Ampak tako je s prakso. Zadnji stavek in vprašanje. Nina Rajč Kranjac, o čem sanjarite, ko niso gledališču? To je vse nekako zvezano s tem teatrom. Jaz mislim, da ena pa je odpuljena in to se mi, vsi moji prijatelji smijo. Sanjarim o starosti in ljubezni v starosti. Nina Rajč Kranjac, hvala za ta pogovor. Zelo ste mi polepšali večer in se veselim vsake vaše nadaljnje uprizoritve in vsega, kar sledi. Ja, hvala vam za povabilo. Lahko noč. Lahko noč.